Ti goričevci so res nekaj posebnega. Fantje se včasih, ko imajo čas, zberejo na sredi vasi, pa ne vejo, kaj bi sami sabo. Nekoč sem se peljal mimo take zdolgočasene družbe, pa sem ravno takrat še imel nekaj denarja. Sem jih povabil k Janezu, pa smo malo zapeli, pa tudi malo popili. Potem pa barčice domov vozili. Enkrat sem pa gnoj tlačil v talarju, pa pridejo mimo študentje pa zatulijo: "Poglejte, far tlači gnoj!" In nisem hotel ostati dolžan. Sem poklical gospodinjo Resko in ji zaklical: "Hej, Reska, prid pogledat, toliko oslov na kupu pa še nisem videl." Enkrat sem šel pa mimo sosedovega dvorišča in videl kure, kako opravljajo. Ej, pa pride petelan in zakikirika: "Vse ste glih!" V Goricah smo imeli v tistih časih zveznega poslanca Jakoba Kušarja, ki je bil član stranke JNS, Jugoslovenske nacionalne stranke, ki je bila državna stranka jugoslovanskih liberalcev. Nekega dne pred volitvami se dere s svojega dvorišča: "Srem, Banat in Bačka, mi smo vsi za Mačka!" Ker je v vsaki vasi potrebno slišati še z drugo stran, sem mu seveda odgovoril: "Triglav in pa Rožca, mi smo za Korošca!"